Nadaljni postopek je potekal tako, da je policija zasegla kopije določenih dokumentov, o tem so tudi že bili seznanjeni. Zasegla je določene dokumente, kopije policijskih dokumentov, tožilskih dokumentov, sodne dokumentacije in seveda obema osumljencema odvzela prostost in jo pridržala v policijskem pridržanju. V skladu z 157. členom zakona o kazenskem postopku zaradi utemeljenega suma storitve kaznivega dejanja, zloraba položaja in pravic. Zaradi možnosti pridobivanja dodatnih dokazov je policija seveda predlagala preiskovalnemu sodniku zaradi utemeljenega suma, da lahko obstajajo še dodatni dokazi v zvezi s tem, je predlagala hišno preiskavo in preiskavo nekaterih drugih objektov, kjer bi se lahko nahajali ti predmeti. To je bilo podano sodniku, preiskovalnemu sodniku v Ljubljani. Podan je bil pisni predlog za izdajo takšne odredbe strani policije in to je bilo posredovano dežurnemu preiskovalnemu sodniku, ki je v zgodnih jutranjih urah zavrnil hišno preiskavo z obrazložitvijo, da ni dovolj, da niso izpolnjeni vsi zakonski pogoji. Nažalost je to postopek, v katerem se ne policija, ne tožilstvo ne more pritožiti in ni nobenega pravnega sredstva, s pomočjo katerega bi poskušala dodatno utemeljiti zahteve za postopek, ki ga je zahtevala v tem primeru hišne preiskave. Zaradi tega sta, in seveda zato, ker sta bili obe osebi pridržani v policijskem pridržanju, podarjen policijskem pridržanju, bili odpravljeni, ni bilo več potrebe, pridržani sta bili zaradi suma, možnosti uničenja do nadaljnjih dokazov, ki bi jih lahko pridobili za hišnimi preiskavami, zato sta bili izpuščeni. Vendar je treba zelo jasno povedati, in tudi mislim, da je to dobro, da državljani vedo, da to ne pomeni, da ne obstaja sum za kaznivo dejanje, ki je bilo storjeno in da dokazi, s katerimi razpolaga policija, v tem trenutku niso dovolj močni, da se bi vložila v nadaljevanju kazenska ovadba zoper to kaznivo dejanje. Tukaj bi seveda mogoče dodal nekaj, kar o čemer se ponavadi ne govori, ali je nekakšna tabu tema. Zelo nenavadno je, da v postopkih, kjer se osebe med seboj poznajo, kjer so v preteklosti delali skupaj na istih sodiščih, tudi kolegi, prijatelji, potem odločajo o tako pomembnem ukrepu, kot je poskus pridobitve dokazov v tako resnem kaznivem dejanju, kjer obstaja utemeljen sum, da gre za izdajo uradnih skrivnosti, s katerimi razpolagajo tožilci, namreč preiskovalni sodnik, ki je odločal v tem postopku, se osebno pozna z gospodom Penkom in seveda takšno odločanje se meni zdi skrajno nenavadno. Bilo bi prav, da se takšna oseba sama izloči in preda odločanje drugemu sodniku, kar ima sodnik zmeraj in stalno možnost.